Dobar dan, dobrodošli u parku Škocijanske jame. Sam Marija, danas bom vaša vodnica i vas povabim na ogled Škocijanskih jama. Prosim, krzo mama. Si predstavljate hoditi u službu u tako čudovito okolje, kamor običajni ljudje hodi ono dopust? Se vodnik srečuje z obiskovalci, ki prihajajo z različnih predelov zemeljske oble. Da se lahko med sebojno obogatimo, je potrebno znanje tudi tujih jezikov. Med ogledom prehodimo mnogo stopnic, zato smo vodniki fit. Treba pa je seveda poskrbeti tudi za varnost obiskovalcev in jame. Jamski vodnik seveda spremlja obiskovalce v jami. Jih seznanja z nekimi značilnostmi in nastankom